V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Danes bi rad govoril o prerokih in kdaj združujejo in kdaj razdružujejo. Glede na to, da sem mi je sestra Vlasta povedala, da je gospod nadškof Uran včeraj po radiu Ognjišče rekel, da naj preroki združujejo. Ne? Je točno tako rekel? Da ne ločujejo. In ne ločujejo. Torej, danes bi govoril o tej temi. Najprej me veseli, da so sploh spoznali, da so na tem svetu danes živeči preroki in upam, da poznajo iz Svetega pisma, kaj to pomeni. Predvsem prerok dr. Vur, s katerim je duh Elija, pri katerem se dogaja ogromno ozdravljen, ogromno čudežov, vse se je izpolni. Nekatere bom tudi dal še itak na internet. Torej, upam, da so spoznali gospod nadškof Uran in tudi vsi okoli njega, predvsem to. Drugo je, da se je izpolnil Sveto pisem, mogo tudi slovenščini in angleščini, da bodo tudi spoznali drugi za mano in za prerokom, tudi na fizični ravni in kaj se je zgodilo v Keniji. Da sem spoznal, da sem eden izmed Levijevih sinov. Poleg tega, da imam tiste zadeve okoli Jezusovega povratka, torej apokaliptične zadeve, so itak preroške, kar sem jih dobival v 18. letu, to je bilo pa nekaj let, ko sem lahko v nekaj sekundah prehajal izven telesa in je čist drugač bil moj duh kot danes, ko sem starejši. Kar se tudi Svetem pismom da obrazložiti. Torej, danes bi rad pokazal na te zadeve, kdaj in se odzval na konkreten ta poziv javno, tudi da bojo drugi spoznavali, kdaj preroki združuje in kdaj razdružujejo. Jezus je jasno povedal, kakor v moj svetega pisma, da je prinesel meč celo v vsako družino. Ne samo neke cerkvene pa druge, kar itak vidimo po svetem pismu, skupne zadeve, ampak celo v vsako družino. Po svetem pismu tudi vedo, da preroki niso prišli v prve vrstvo združevati, ampak klicati k sanju in spreobrnenju. Klicati k Bogu, torej to je temeljno, temeljno zelo pomembno. In lahko vidimo, da seveda moje poslanstvo, ki ga, to je malo zdaj meni, radi poudaril proroka dr. Urja v prvi zadevi, ne samo moje, ampak tudi tisto, kaj je meni gospod dal in pokazal, je klicanje k sanju in spreobrnenju. In tudi v končni fazi, da naj povemo in kličemo glasno, pridi, gospod Jezus, pridi, kakor piše na koncu razodetja. Torej, prvo mi je to važno. Kaj so proroki prišli klicati? Klicati so prišli ljudi k sanju. Niso prišli združevati. Združevati je šele raven, ko se kesa in spreobrne in sprejme Jezusove nauke. Vse se bo zgodilo, kakor sem itak že jaz rekel, pa kako so itak nekateri drugi proroki Jezusovi rekli in kot sem dal zadnjič izpolnil, pa nisem tega prej videl, da bo Bog, da bo Gospod udaril vse lažne duhovnike, vse lažne nauke, sežgal vse lažne knjige. In ja, jaz sem to že itak že nekaj časa že prej imel in nekako po leti letošnjega leta sem dal to dejansko ven iz sebe, tisto, kar se mi je kuhalo in me težilo dolga leta in potem sem kar svoboden dobesedno ratom. Sicer je bilo vse itak v nekem nadnaravnem okolju, mogoče kdaj drugič ob tem povem kaj več. Torej, to je prvo. Prvo je temeljno kesanje, drugič Jezusov nauk. Nobeden ne more biti prerok, niti nič medvidenja, dokler ne kliče k teh zadevah. Jezusov nauk. Jezusov nauk pa vemo, izpustili so prvo Božjo, ali ste, izpustili ste naša rimokatoliška cerkev in tudi vsi drugi. Tudi si ni nobeni izjem. Prvo Božjo Jezusovo zapoved. Ljubi svojega Boga s srcem, s dušo in celo z vso močjo.
Eden od apostolov to celo poudari z vso močjo. Torej, to je pomembna zadeva. Upam, da probam dati tista izraz in povedati tako, da se resno vidi, da je res moč potrebna. Volja in moč pri vseh teh zadevah. Torej, to je temeljno zadeva. Na te točki, ko sprejmejo skupnosti, cerkvene in posamezniki, to se pa začne združevanje. Potem pa preroki današnji združujemo in vidimo, kako združuje prerok dr. Wurz, katerim je duh Elija v teh časih pred Jezusom in povratkom, kjer se milijonske množice zbirajo na njega. 2 milijona ljudi nas je bilo leta 2015, 2016 v Kisumiju, ki sem bil tudi jaz dol. 2 milijona ljudi. Torej, na te stopnje kesanja in spreobrnenja in sprejetmanje jezik nauko, pa Bog združuje in preroki združujejo. Izpod te stopne ni nič. Še nekaj bi rad povedal, ker sem mislil že video en narediti ravno na to temo, pa me je recimo ta klic gospoda nadškofa Urana malo prehitel. Kdaj se bo zgodilo, da bodo začeli dojemati? In to v dobro gospoda nadškofa Urana in tistih, kateri dojemajo. Zakaj jim dobro? Zaradi tega, ker se pojavi število 5. Bom povedal, v katerem sklopu. In vsi te, ki so vodeni od Svetega Duha. Torej, kaj se dogaja? Vejo v cerkvi za čudežo v Vipavskem križu, ki se je zgodil ob mojem spreobrnenju, ko sem bil dejansko v duhu, fizično tam, ampak v duhu, pa vse, kaj se je dogajalo, pa trpljenje, pa pri Jezusovem križenju, ker 2000 let za me ni bilo. Drugi, pravzaprav to je bil drugi, prvi je bil na Triglav. Tudi tam je bil gospod župnik, je dobil pol raporta in vseh tisti, ki so gledali, ko sem bil v gospodovi svetlobi. Bil sem v svetlobi gospodovi, kakor apostol Pavel, s tem, da se jaz nisem strašil, ker mi je prej, pri drugem Jezusovem prihodu k meni, sem bil itak v njegovi svetlobi in mi je gospod pokazal in me pomiril, tako da več naslednjič, ko nisem bil več nobenega straha. Torej, naslednje tri, udar cerkve, to je znamenje od Boga, kaj se bo dogajalo? Za ljudi, za duhovnike in za cele cerkve. Potres in klicanje k neurju. Torej, to je bilo 5 čudežov. Zakaj sem mislil narediti temo, video na to temo? Hotel sem povedati, da me prav zanima, kdaj se bojo začeli te Egipčani in njihovi duhovniki spreobračati. Tako kot so se v Egiptu. Ampak v Egiptu so se šele potem, vemo, da po 10 čudežih. Torej, to so pomembne zadeve. Zakaj je 5 pomembno? Zaradi tega, ker ljudje so videli šele 3. Duhovniki vsi v cerkvi 5. Torej, tudi gospod Urani, vsi ostali v Ljubljani vejo danes o 5. Zgodil se je čudež množični v Medžugorju, ampak to je drugo, ker je prisotna moja hčerka pa iz drugih narodov, ki so tekli tam k meni, pa kazali na mene, ampak to je bilo v mednarodnem okolju. Torej, 5. 5 je število Boga Očeta. Imeno Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.